Torej, pod naslovom za internacionalizacijo skozi jezik, kakovost brez slovenščine, vprašaj, Monika Kalin-Golob naslavlja vprašanja jezika. Obstoječa zakonodaja zagotavlja slovenščine status visokošolskega jezika in hkrati v zakonu o visokem šolstvu dopušča rabo tujih jezikov, za kar so določene omejevalne okoliščine in postopki sprejemanja takih odločitev. Omejevalne okoliščine pa so nejasne in v praksi omogočajo poljubne interpretacije, naprimer besedna zveza pod narekovaji dele študijskega programa ali pod narekovaji večje število tujih študentov. Tudi zakonska določba jezikovno načrtovalnih dejavnosti v zvezi s slovenščino kot strokovnim in znanstvenim ter s slovenščino kot tujim jezikom se od sprejete dopolnitve zakona leta 2004 ni udejanjila. Čeprav zakon o visokem šolstvu izrecno določa, da visokošolske zavode skrbijo pod narekovaji za razvoj slovenščine kot strokovnega oziroma znanstvenega jezika, konec narekovajo, nismo v raziskavi o učnem jeziku v visokem šolstvu zasledili nobenega sistematičnega pristopa k tej skrbi, ne na načelne, ne na praktične ravni. Skrb za razvoj slovenščine kot strokovnega oziroma znanstvenega jezika je prepuščena samo inicijativi zaposlenih. Odgovorni se zanašajo na samoumevnost razvoja slovenščine zaradi njenega trenutnega pretežno prevladujočega položaja, hkrati pa želijo njen delež zmanjšati. Pobuda jezikoslovne stroke, da je treba vprašanje jezika visokega šolstva transparentno in sistemsko urediti, so naletele na odziva, da je ustrajanje pri zakonski dikciji, da je slovenščina učni jezik visokega šolstva problematično in da zavira internacionalizacijo ter s tem kakovost visokega šolstva, ter predloge, da naj fakultete in univerze samo odločajo o jeziku svojih programov. Temu sledi tudi zadnji predlog rektorske konference Republike Slovenije za spremembo predloga besedila zakona o visokem šolstvu, ki predlaga, da se dosedanja dikcija 8. člena popravi v pod narekovaji. Učni jezik je slovenski, visokošolski zavod lahko izvaja študijske programe ali njihove dele v tujem jeziku pod pogoji določenimi statutom. Visokošolske zavode skrbijo za razvoj slovenščine kot strokovnega oziroma znanstvenega jezika, konec narekovajo. Predlog novega zakona o visokem šolstvu vprašanje učnega jezika ureja v 12. členu. Predlog glede na sedanjo zakonodajo dodaja tri možnosti za izvajanje programov v tujem jeziku. V tujem jeziku je mogoče izvajati ne več le del programa, ampak tudi program v celoti, če jih izvaja gostujoči profesor in jih posluša večje število tujih študentov. V tujem jeziku se lahko izvajajo tudi skupni programi in programi domačih institucij v tujini. Predlog 12. člena ne rešuje nedorečenosti prejšnje dikcije, kaj je večje število tujih študentov, ob katerem se lahko v tujem jeziku izvajajo programi in ne postavlja nove postavlja nove probleme. Kako se izvajajo programi, ki jih izvaja gostujoči predavatelj za domače študente? Ali sme domači visokošolski učitelj izvajati predmet v tujem jeziku, če ga poslušajo domači in izmenjavni študente? Prav tako predlog nič bolj zavezujoče ne določa skrbi za razvoj slovenskega strokovnega in znanstvenega jezika. Predlog 12. člena zakona o visokem šolstvu ne le, da ne prispeva k razreševanju dosedanjih nejasnosti, ampak še bolj odpira vrata netransparentnosti. V oklepaju, čemu drugi odstavek, ki prinaša izjeme na statute univerz, če jih določa že tretji odstavek? Konec oklepaja. Menim, da je treba vnesti določila, ki bi državo zavezala k oblikovanju jezikovno načrtovalnega okvirja za rabo jezikov v visokem šolstvu, univerza pa k izdelavi in upoštevanju posameznih jezikovno načrtovalnih dokumentov in vnesti varovalka o maksimalnem številu vsebin v tujem jeziku, ki jih lahko slovenski študent posluša na rednem študiju slovenskih univerz. Naprimer, na prvi stopnji do 10% ECTS,
oziroma do 18 ECTS na triletnih in 24 ECTS na štiriletnih programih prve stopnje, na drugi stopnji do 20% in do 50% na doktorskih programih. Neusklajenost med zakonodajo, mnenjem stroke ter fakultetnimi, univerzitetnimi in državnimi strategijami že sedaj povzroča nelegalno izvajanje predmetov in programov v angleščini na račun izvedb v slovenščini. Rešitve so parcialne in nedomišljene, brez vloženih intelektualnih in finančnih virov. Na Ljubljanski univerzi se izvajajo v angleščini ne le nekateri izbirni predmeti, ampak celotni programi, ki so sicer akreditirani v slovenskem jeziku. In čeprav statuti univerz določajo, da je treba pri odločanju za izvedbo v tujem jeziku upoštevati znanje učiteljev in študentov, se to ne dogaja in kriteriji za tako vrednotenje ne obstajajo. A še tako popolni zakonski členi bodo nepomembni, če za kakovostno internacionalizacijo visokega šolstva ne bo zagotovljeno dodatno financiranje programov, modulov, tečajev za tuje in domače študente in učitelje. Če izhajamo iz statusa državnega jezika kot vrednota, je priporočilo za jezikovno urejanje visokega šolstva precej preprosto. Če želimo imeti kakovostno javno šolstvo, ga moramo ustrezno financirati, da bo izpolnjevalo svoje poslanstvo javne dobrine. V take situaciji že sedanja zakonsko ureditev 8. člena omogoča internacionalizacijo kot kakovostno prvino, s katero visoko šolstvo odpiramo mednarodnemu prostoru, da bi tako izmenjavali znanje, izkušnje in presegli samozaprtost. Zakon namreč omogoča gostovanje tujih profesorjev ter uvajanje usporednih predmetov in programov v tujem jeziku. Interpretacija, da je zakonska dikcija preveč omejevalna, izhaja iz dejstva, da za take programe in predmete ter gostovanja ni zagotovljeno financiranje. Da slovenščina ni ovira kakovostni internacionalizaciji, kažejo tudi predlagane rešitve v nacionalnem programu za jezikovno politiko 2014-2018. A te izhajajo iz domneve, da slovenske univerze in Republika Slovenija želijo ohraniti in nadalje razvijati slovenščino kot učni jezik visokošolskega izobraževanja in jezik znanosti, hkrati pa se želijo zagotoviti nemoteno mednarodno razsežnost svojega delovanja in mednarodno konkurenčnost. V vse splošni krizi in pomankanju denarja, pa tudi domačih študentov in študent, se zadnjih 10 let ponuja prav posebna interpretacija internacionalizacije. Pogosto se razume zgolj kot pritok tujih študentov in zelo pogosto zato, da bi z njimi pridobili pod narekovaj svež denar za obubožene fakultete. Da bi jih imeli vse več, ponujamo vedno več angleških predmetov. Če ob tem upoštevamo, da visoko šolstvo z bolonsko reformo postaja vedno bolj tržna, ne pa akademska dejavnost, je internacionalizacija videna kot ekonomski dodatek za institucijo. Da bi to prikrili, vodstvo univerze in fakultete rada povežejo internacionalizacijo z višjo kakovostjo visokega šolstva. Tako se skoraj da ne sme dvomiti, da je kakršnakoli internacionalizacija zagotovilo za kakovost. Najhitrejša pot do nje pa so programi v angleščini, za katere se zdi, da bodo rešili vse težave slovenskega visokega šolstva. Vseh teh premislekov predlagalec ni vključil, zato je treba 12. člen skladno z NPJP-jem in študijami, ki so nastale v zadnjih letih, dopolniti in z njim zagotoviti transparentnost jezikovne politike visokega šolstva in s tem tudi njegovo kakovost. Raziskave so pokazale, da ima jezik predavanj velik vpliv na kakovost učnih dosežkov in prispeva k študentovemu, kognitivnemu in kulturnemu razvoju. Prav zato je odgovorna jezikovna politika, podprta s strokovnimi argumenti, pomemben del ohranjanja slovenskega jezika na vseh področjih delovanja in prispevek k uresničevanju skupnega evropskega visokošolskega prostora, ki lahko obstaja samo na temeljih jezikovne in kulturne raznolikosti. Zahvaljujem se tudi Moniki Kalingov-Lob v odsotnosti.